A veš, kaj že dolgo časa nisem naredil na najednog kanalu, Andrej? Pa? Daj na dobre primerjave med bače telefoni oziroma nizko cenovci. Ja, to pa jesno. Velikrat namreč govoriva midva o premijskih telefonih in tem telefonu, kar je vse čist super. Super, pa je, ja. Sam dejstvo je, da velika večina polka globalno ne kupuje tistih the best telefonov, ampak midrange oziroma nizko cenovne telefone. In kjer telefone smo imela danes v mislih za primerjavo? Dajmo pogledat. Danes bova primerjala Samsung Galaxy A35 5G in Xiaomi Poco M6 Pro, za kar se obima firmama oziroma njunima agencijama iskreno zahvaljujeva. Brez vas ta video ne bi bil mogoč. Hvala. Preden začneva ta video, je potrebno omeniti, da je Samsung v zadnjem letu precej spremenil svojo prodajno strategijo in se poleg premijskih telefonov začel smerjati tudi nazaj na sreden in nizkocenoven trg, kjer je zadnja leta malo zaostajal za kitajskimi tekmici, ki so imeli sploh na kitajskem trgu dominant. Samsung je bil namreč tam 14 let nazaj ta glavom, potem je pa izgubil proti Huawei, Xiaomi, Apple in ostalim, ker se ni znal odzvati na spremembe na kitajskem trgu in je zato tam postal sam še manjši igralec, ampak tisti uničujoč poraz na kitajskem bil za Samsung nekako velika šola in čeprav jih je drago stala, so se iz nje počasno učili in preprečali, da se jim podobno zgodi tudi recimo v Indiji ali pa v Evropi, ko so tam prišli, kitajski proizvajalci, ko so tam prišli. Ja, ampak zdaj smo v letu 2024 in dajmo pogledati, kaj ta boj za kupce v največjem prodajnem segmentu pomeni na primeru teh dveh telefonov. Pri čemer je A35 srednje cenovc, medtem ko je Poco nižji sreden razred oziroma že bolj nizkocenoven razred. Kaj je boljš za poprečnega kupca? Dolgo uveljavljen Samsung s svojim A35 5G ali Xiaomi s svojim Poco M6 Pro, ki je zgodba o uspehu? Kaj pa, če bi kar pri dizajnu začeli? Kjer imate oba telefona plastičen okvir in stekleno hrbtišče, oba imate tudi posebne ločene ringe za objektive, pri Samsungu je prednje steklo iz Gorilla Glass Victus Plus, medtem ko je pri Poco tu spredi Gorilla Glass 5 na papirju, torej, Samsung se dobro, če bilo tako izi spok, zato ker ima tudi zaščito proti vodi in prahu IP67 namesto IP54 pri Poco, a ne, Andrej? Ja, no, ne lih nujno. Že res, da ima Samsung dobre spekse, sam po dizajnu je Poco, po najmu skromenemu mnenju, lepši in bolj futurističen telefon od A35. Zdaj, ne naj jo narobe razumeti, A35 je čist ok telefon, ampak svojim dizajnom zgleda precej podoben A54, A55, ki je precej podoben naprimer S23 FE, ki je naprimer precej podoben S24 liniji. Lahko bi še nadaljevali. Štekate, kva hočejo povedati. Štekava. Samsungove linije so si tako podobne po dizajnu, da je včasih težko razločiti, kaj ti njihov telefon iz njihovega portfelja sploh gledaš. Iz marketinškega vidika je to sigurno razumljivo, ker kupce s tem lažje prepričaš, da kupijo tudi dražje naprave. Logično. Sam problem je v tem, da je ta dizajn že mal za cajtom. Nič. Sploh, ko vidiš to debelo obrobo okoli zaslona in debelo brado spodi, telefon izpade bolj igračkasto, kot pa recimo Poco, ki deluje spolirano in premijsko, tako da v tem segmentu zmaga Poco sigurno. Druga kategorija je zaslon. Oba telefona imata AMOLED zaslone, ki imata 120 Hz osveževanje, ki se lahko spozdi do 60 Hz. Pri obeh gre svetilnost čez 1000 nitov oziroma kandel. Zdaj, nista najsvetlejša zaslona na trgu, sta pa dosti dobra za normalno uporabo. Tudi po velikosti sta praktično skoraj enaka, čeprav je Poco malo večji, je velikosti 6,67 inča, Samsung pa 6,6 inča. Res minimalna razlika, sploh zaradi obrobja, po moje, ta razlika. Zaslona se za svojo ceno kvalitetna, noben od njih pa nima podpore za HDR. Tudi, ko gledate gor videe, so barve za ta cenovni rang žive in zato težko tukaj izbereva zmagovalca. Sta po najnem mnenju oba tako solidna, da oba dobita točko. Jej! In če gremo zdaj hiter naprej na čip ter sam performance telefona, Samsung A35 poganja čip Exynos 1380, ki je 5 nanometrski čip, M6 Pro pa MediaTek Helio G99 Ultra. Iz čist praktične uporabe vam lahko poveva, da pri nobenem od teh čipov nisem naletela na kakršnakoli večja zatikanja pri normalni uporabi, telefona sta delovala čisto ok, je pa res, da grafično najbolj zahtevnih iger, kot je naprimer Genshin Impact, sigurno ne boste mogli igrati na teh dveh napravah z najvišjimi nastavitvami, brez izdatnega toplotnega zaviranja, ker pač to še izbiri nista premijska čipa. Ampak za fotografiranje, brskanje po družbenih omrežjih ter druga vsakdnevna upravila pa bi čipa mogla biti večkrat dosti. To je tudi težko izbrati zmagovalce, ker po najnih kratkih testih res ni bilo nekih večjih razlik, se je včasih en malo na hitro zalagal, drugič drug. Tako da, če gremo tu striktno po stres testih, kakor je to recimo Geekbench in se opreva bolj na to, bi dala tukaj točko Exynosu in A35, ker sta bila boljša.
Gremo naprej na baterijo. Oba dva imata solidni, velikosti 5000 mAh, ki sta nama kamo zdržali dolg v naslednjem dan brez problema. Je pa tukaj en catch. Samo par M6 Pro dobite zraven priložen hiter polnilec 67 W, par Samsungu ne dobite nič. In to je po najmu mnenju eden večjih failov strani Samsunga, ki je to okolžil prijazno politiko, žal pa niso tudi na midrange. Tako da poko dobi pol dodatne točke samo za boljši unboxing. Lej, to je pač najna primerjava in lah, tukaj za take stvari malo nagradiva telefone, če so mes pač sprneva, a ne da or, ker unboxing je tudi pomemben. Se strinjam. Potrjujem to, kar si povedal, tako da pol točke za pokota. Pa ok, pri Samsungu bi še nekako to sprejela, to dejstvo, da je samo kabel noter, če je bilo žično polnjenje hitrejše, in tudi če imate ustrezen polnjenje, če bi bilo hitrejše, kakor samo 25 W, mislim, kaj da fuck? Ja, veva, kaj boste rekli. Prečnemu uporabniku dol visi za to. S čimer se mi dva drgač nikakor ne strinjava. Če na primer vzamejo za primer najne starše, oni bodo preupazili, da se imen telefon na hitr nafila od niž do 100% v 45 minutah, kukar pa če ga morajo, ne vem, filat uro in pol. Sploh ob dejstvu, da jim ne bo jasen, zakaj ni polnilec v škatli. Ne razumeva tudi, zakaj Samsung čezmerno hoče zvišati maksimalnega polnjenja, če že ne da v škatko polnilca. Od incidenta z Note 7 je minilo že skoraj 8 let in skrajni čas bi bil, da bi se Samsung končal v pogumu in povišal hitrost polnjenja, zlasti ob dejstvu, da gredo kitajski tipnici že čez 100 W. Nobeno telefon sicer ne podpira brezžičnega polnjenja, to je prihranjen za dražje telefone obeh proizvajalcev. Tukaj samo zaradi hitrosti polnjenja zmaga Poco. Naslednja točka pa je software, kjer se zgoda spet malo obrne v prid Samsungu. Čeprav mora tukaj igrati oba proizvajalca, ker sta na telefon prednaložila software v obliki mini igric in druge navlake, ki na telefone ne sodi. Ja, seveda se to navlako da deinštalirati. Sam tek malo potem, ko zaženeš telefon, pa čaka en kup takšnega pisanega balasta, kot tle lahko vidite, in zelo pokvari tvojo uporabniško izkušnjo. Je pa res, da sta zaradi tega tudi telefona cenejša, ker več cache dobite od proizvajalcev teh predloženih aplikacij. Ja, zlasti pri Poco ti je ful ti navlake, sploh kot preš predanih z aplikacijami, tako da ne morava reči, da sem bila na tem močno nadušena. Tudi Samsung tukaj ni brez krivde, ker ti hoče prav tako na začetku prenaložiti določen bloatware na podlagi priporočil za super aplikacije, ampak je M6 Pro še zmer malinko skušnje. Če ne drugega je Samsung boljši, ko pridemo do operacijskega sistema, se je One UI 6.1 izpiljen, pucen operacijski sistem, ki so ga že večkrat hvalila. Ne, nima vseh tistih fancy AI funkcij, ki draži brati, ampak po črtu je uporabniška izkušnja še zmer primerljiva z njimi, kar je super, se je v mislih res urejen. Poco ima gor inštaliran MIUI 14, ki naj bi jih malo bil upgraden tudi na HyperOS, tako da odkud MIUI-a kot od HyperOS-a so že marsikaj govorili o preteklosti, nazadnje v najnem videu v Xiaomi 14 liniji, od katerega bo opisal video, v kar so že velikrat rekla, MIUI je ok operacijski sistem. Sam problem je v tem, da je narejen za kitajski trg, bolj posnema Apple v iOS in nima nekaj svoje identitete. Vse nekaj piska, poka, je svetleče in ima cel kupenih dovolen. Ima tudi ogromen dobri stvari, naprimer, da je vrstica za iskanje appov v predalniku na dnu, da lahko appe znotraj njega razporedite po raznih kategorijah, da imate dvojnike appov oziroma da lahko ustvarite čist novo okolje, če hočete uporabljati dvojnike appov in še bi lahko. Samo ok, še vse se nama zdi, da je Samsung bolj izpil uporabniško izkušnjo, zato je glede tega tukaj siguren zmagovalc. Uporab 35 sicer ne boste dobili 7 let programskih posodobitev in varnostnih popravkov, ki jih boste pa dobili 4 leta, kar je še zmer zelo lepo obdobje za tako ceno telefona. In končno smo pri kategoriji kamere, tu pa se G-Mobile razlikujete. A35 ima glavno kamero v velikosti 50 MP, pa M6 Pro je v velikosti 64 MP. Ultra širokokotna kamera je pri obih velikosti 8 MP, potem pa je tu še ta nesrečna makro kamera, ki je pri Samsungu v velikosti 5 MP, pa Poco tu pa 2 MP. Res čisto vsem bi bilo, če bi oba ti dve kamere spustila iz telefonov, ker ne dodata nekaj hudeja. Spokaj ne bova več omenjala. Tudi tukaj Samsung zmaga, kar se tiče glavne kamere, ki tako po dnevi kot po noči, kljub manjši rezoluciji, zajame več podrobnosti in ima tudi boljši HDR, kakor pa Poco. Tudi nočni način je pri Samsungu veliko boljši, kakor pri Poco tu, kakor lahko tudi vidite iz fotk. Pa je vsemu temu pripomore nekaj malo umetne inteligence, ki je še vsem Samsung za ta primer jo dal malo na telefon za pač procesiranje fotk. Isto velja tudi za video, ki ga Samsung posname lahko v 4K pri 30 fpsih, M6 pa samo v 1080 pikah pri 30 fpsih. Tukaj se jasno vidi, da Samsung ohran več detajlov in ima boljši dinamičen respond. Zdaj, ultra širokokotna kamera je pri obeh bolj tako. Zdaj, da je še zmeraj boljša pri Samsungu, ker so fotke pri Poco mehkejše, sploh po noč,
Ide vam pri poku tu polagava na srce, da uporabite nočen način. Vsaj malo popravite slabše lastnosti. Posledično tudi video iz ultra širokokotnega objektiva, pa noben od tih telefonov ni nek presežek, bo pa zadostoval. Tudi selfie oba delata solidne, tako da ne morate zgrešiti nobenim. Ampak, če morate izbrati zmagovalca, tukaj mi da izbereva Samsung. Za konec pa gremo še lahko na kategorijo ostalo. Oba telefona imata dobre in glasne stereo zvočnike, sam Poco pa ima še vhod za žične slušalke, kar bo velika prednost za poprečne uporabnike, ki prisegajo na žične slušalke in imajo recimo v predalu še par stalih. Tudi za audiofile bo tako vhod za žične slušalke zelo dobrodošel, Samsung pa je dal vhod že v kine, tudi na nižje srednjo cenovniki. Poco Samsunga zmaga tudi pri velikosti rama in notranje shrambe. Poco začne z 8 GB rama in 256 GB notranjega pomnilnika in gre vse do 12 GB rama in 512 GB notranjega pomnilnika. Samsung je, kar se tega tiče, velik bolj škrt, se začne pri 6 GB rama in 128 GB notranjega pomnilnika, gre pa samo do 8 GB rama in 256 GB notranjega pomnilnika. Pač tudi za tako ceno premal po najenem mnenju, glede na to, kar ponuja kitajska konkurenca že danes in v tem delu Samsung še močno zaostaja za njo, tako da pri teh malih bombončkih po kategoriji ostalo bi izbrala Pocota. In še cena. A35 ima osnovno verzijo telefona 128 GB, ki ima začetno ceno pri 390 evrih in gre do 460 evrov za 256 GB notranjega pomnilnika. Poco pa se začne pri 230 evrih za 256 GB notranjega pomnilnika in gre do 820 evrov za 512 GB. Tukaj načeloma easy zmaga Poco, ker je cenejši in krat tudi ponud več prostora in rama za nižjo ceno. Kjer ga torej vzeti? Zanimivo vprašanje, ker po točkah je zmagal Poco, ampak dejansko niso vse kategorije enako vredne za vse kupce. Tako da upava, da vam je to točkovanje kaj pomagal in s tem boste lažje izbirali, kjer ga v telefonu glede na to, kaj vam je pomembno. Samsung je dražji, ima boljši software, boljše kamere kot Poco. Samsung je pa cenejš, hitrejše polnjenje, zraven dobite še polnilec in soliden črn silikonski vitek. Ima lepši dizajn, vhod za slušalke pa še več prostora dobite za manj cene. V velik kategorijah Poco torej zmaga, v nekih kategorijah se to si zanačena, sploh kar se tiče baterije in ekrana, v določenih pa je Samsung čez mer kralj. Če vam software in snemanje fotk nista najbolj važna, pol Poco sigurno zmaga v celoti, če pa vam je delanje dobrih fotk, še zmer bolj važno tega, da imate v škatli hiter polnilec, ovitek in da imate vhod za slušalke, pol se vam pa splača dati več keša za Samsunga, čeprav boste v škatli dobili z veliko manj, kot vidite. Samsung se je torej nekaj le malo naučil iz svoje izkušnje s kitajskim trgom. Njegove cene so zdaj bolj agresivne. Še zmeri pa se bi dal marsikaj izboljšati, sploh glede na to, kaj vse več kupec dobi pri kitajskih proizvajalcih za manj keša. To je bila najna današnja primerjava za ta dva budžet telefona. Napiši nama spodaj v komentarjih, če imate še kakšno dodatno vprašanje glede nju. Še enkrat hvala obima proizvajalcama oziroma njima agencijama, da ste nama posodila napravi na test. Še enkrat vam res iskrena hvala. Kot seveda hvala vam, najnezvestne gledalke in gledalci, da ste bili danes z nama. Za danes vas samo še lepo pozdravljava in se kmalo vidimo v naslednjem videu. Čau! Čau.